Živjo, ja sem Nik in dobrodošli na mojem Filmplayer YouTube kanalu. Danes bomo snimali Kritja Labs. Kot vidite, sem že kar visok level in bi me veselilo, če bi kakega od vas zanimalo, pač da bi me kak od vas dodal in da bi šli skupaj igrati. Ampak danes ne, da bomo igrali Deathmatch za prvič. To verjetno bo ta Kritja Labs serija kar dolga, ampak ne vem, odvisno, na komentarje napište, če želite Kritja Labs, pa napište tudi, kjere igrce naj snimam. Zelo bom vesel vsakega od komentarja od vas. Nisem ni dober v igrke, tako da... Ne znam dobro snakati. Ne znam, ki se uvijem. Še najboljši sem s tem, da AKM prvi sem. Vesel bi bil kakršen okoli lajka in subscriba. Ne, kako mi bi bil? Pa lahko tudi, ali mi všeč tale nož. Bil sem ga v najboljšem paketu. Kritja Labs sicer igram v tako dolgo. Najprej pa tako sovražim. Kritja Labs igram tam okoli dve leti ali pa tri. In spomnim se, kaj je že skoraj od samega začetka. A to je bil pa lep snem. Jale, ne pa smo. Uražim te pa tam, ali to sem vam zale in imam knjato. Da bomo videli, kako se bo njim stopček in nekaj kompa. Ale ga tam šlevim. Slab sem v glavnem. Tako da mi ne rabite pisati v komentarju, da sem slab. Ker to živim. No, tole je bil pa... Tole bo pa eden več, in snajpno me je. A tako se greva mi za to? Mi je vojna. Vojna šortena. Vidim, da je ta shotgun kar popularen. Kaj mi tu? Mi tu. Kaj si kar ni pa? I was... Silver 3. Sem pa bronze. Dajte. Bronze 1. Posebem game out ranka defuse in če jo zmaguješ, napreduješ po teh rankih in več lahko prijemljati.
kar je pač najnižji rank. Tako da. Zadaj, ta je deathmatch, bomo zaključili, pa je pa to za danes. Naslednjič pa mogoče igremo kaj bo. Glavnem. Ajde, da me vzemo s pištolico. V Minecraftu ne bom govoril, bo samo črno. Zato, ker če sem že tako začel, pa pač dejmo do konca tako. Zdaj, po drugih igrcev bom pa tudi govoril. Koliko sem že rekel, napište v komentarje, kaj bo se igra. In to je to. Fortnite pa za kako za samo za PC pa pač da to Fortnite ne morem igrati, pač nimam visoke znanje telefona, ampak to več drugič. Jo bomo pa malo snajpali za konec. Dve minuti. Lepo sem se spravil. Zdaj, kje, kaj si dešel? Lepo sem se spravil. Zdaj sem pa izkljeli skrin, sem počakal, da sem se pa mene. 17 kilo, ni slabo, ampak imam že tu rekorde, sem više tega. Sem mislila v krin, sem mislil, ja. Lepo smo zmagali, 81. No, to je bil odlično. To je bil odlično. No ja, zdaj pa je čas, da se poslovimo za zdaj in čau.